Arven, Tamara in Eva našpičijo svinčnike, pripravijo radirke in si krajšajo čas s križankami. Križanke rešujem z svinčnikom, zato ker se pogosto zmotiš in potem lahko zradiraš in popraviš. Jaz rešujem vsako jutro pa večer. Si z njimi bistrim um, ker se tudi včasih kaj novega naučim in ker so mi tudi zabavne. Križanka je besedna uganka, sestavljena kot mreža, kamor je treba vnesti besede tako, da se črke vodoravnih in navpičnih besed ujemajo. V Sloveniji poznamo okoli 100 vrst, najbolj priljubljene so slikovne ali skandinavske križanke. Mi pomagajo se sprostiti, po celo dnevo, ko smo imeli teste pa spraševanja. Še vsega ne znam, se še naprej trudim ali pa grem na naslednjo križanko. Vprašam starše ali pa koga, ki je blizu, da mi pomaga razvozlati, katera beseda je. Internet je malo goljufanje. Google včasih uporabljam, če je res kakšna takšna beseda. Križanke lahko najdemo tudi na spletu, a naše sogovornice raje gledajo na papir kot na zaslon. Rade imajo tudi sudoku in druge vrste ugank, starejše ali mlajše od križank. Zgodovina križank namreč sega v leto 1913. Takrat je urednik časnika New York World Arthurju Wayneu naročil: "Za božično številko pripravi nekaj novega, zanimivega." Arthur je pripravil prvo križanko in križanke so priljubljene še danes. Med prazniki bom sigurno reševala križanke, saj jih vedno, da se sprostim, odmislim na šolo in na druge dejavnosti. Z dedkom bom najverjetneje reševala kot vedno, se vsedemo vročo čokolado, dobimo od babice pa hitro rešujemo. Ker so križanke v družbi še bolj zabavne.